na plaži zraven oceana. Zanimivost je pa ta, da smo zraven reke. Reka. Eli Creek. Boardwalk. No, potka gre pa tle čez. Na drugi strani je potka se začne. No, za tiste, ki se bojijo noge zmočiti, stavi možakar vsekakor, ne? Je pa tam mostiček. Dež pada, ravno prav. Gremo v deževni gost. Upam, da se ne preveč usula. Evo da je res. Dež in ptiče petje. To pravi, da je 25 stopinj topo potok. Otroci uživajo ko bubrigi v loju. Ej, kaj ribice v tej vodi. Tako. Fantje bojo spet pridali. Še enkrat, vidiš, uživajo. Oho, ta je bila pa dobra. Takole se bo pa zdaj Milan skopal po topli vodici, to je sladkovodno vodo, ki se potem izteka v... Kako je, Milan? Si v redu? No, še enkrat zaplavaj. Sem nas je pripeljal avtobus po peščeni obali, kjer smo si ogledali tudi ladjo. Se Milan res uživa kot otrok. On je ves presrečen. No, tako je prav, Milan. Na uži se, super. Je v redu? No, je pa konec kopanja. Pa na avtobus. Reka se izliva direktno v ocean. To se mi zdi kar tako čudno malo, ne? Dirka ob morju. Uživajo, ko bubrigi ne lojo. In tukaj je znak za nevarnost, ker letala pristajajo. The rest of the crew after about 3 weeks, Captain Fraser and his wife, eventually short on supplies of water, put ashore on Fraser Island. A couple of the crew to head south. They actually made it to civilization and were able to report on what had happened. However, that was sometime after they landed here. In fact, it was 7 weeks after Eliza Fraser and her husband had landed ashore here that Eliza Fraser was used as a rescue. A party setting up from the settlement were utilizing the skills of an escaped convict who had lived with the Aboriginals. Zapuščamo otok in se gremo na trajekt, na celino. Tam je bolj gvišno. To je Fraserjev otok, ne? Ja, Fraserjev otok. Po možakarju Fraserju, ki je nasedel na njega. O, zdaj smo pa naložili tudi avtobus gor. Kam bo vse to šlo? Kako je na mesto obrne to ladje? Take motorje. In na morje do Harbor Pointa. Pa pa, lepi otok, bom dogodil ščin. To je otoček Woody.
Prihajamo v sončen zahodu. Preda najavlja, da bo samo jabolko pa vodo jedla. Se snemam to ladjo? Prihajamo. Kar te bodi, ja, tako malo. Še tebe malo, ja. In ne moreš verjeti, da je 6 metrov globoko morje samo tlele. O, verjamaš, ja. Med otoki. Verjamaš, ja. Ti kaj pa ne? Lej bilo te na tem strani. Ti kar margolijo te. Zgodne jutro, v petek 13. Petek 13. je danes. 13. Ooooo, kaj dobro. To je moj dan. Kaj? 13. je moj dan. In skozi take lepe eukaliptusove drevorede se vozimo proti Gladstonu naproti, proti Kozorogovi obali. Evo, zapuščamo področje Gladstona in pred nami je prvi Fiat, ki smo ga videli v Avstraliji. Hodi. Pičke, pičke imajo tle. Dej, lepo govori, ker snemam vhodni del Rockhamptona. Ja, jaz sem sam. V Rockhamptonu je pa Sandro palil na to reklamo. Črpanje vode iz arteškega vodnjaka in piše Outback. Brief. Beef. It. Pa pejmo. Take so pa hiše, če niso pofarbane. Na kolih. Evo, smo zopet pri naši verigi, Yellow Pass hotelu. Tukaj smo ko ob cesti, ampak je ko v tropskem gaju. Nota, zelo lepo urejen park. Bomo videli, a se bomo tle v Rockhamptonu ustavili ali gremo danes naprej, ali jutri. To je sedaj vprašanje. Lepo urejena recepcija, ne Breda? Koga? Kaj pa je to? Ne, ne, sem mislila, da je bambus. Ne, to je ona sorta palma, ja. Sorta palma. To je ena taka palma. In plodovi tam gor. Aha. Čarobni botanični vrt, tropski. Mimo restauracije, gremo skozi en tak gozdiček tropski, proti našim sobicam. Ki se imenuje Tropski apartmaji. Evo, Sandro je že parkiral makino. Tle imamo celo hišico na razpolago. Vezi kamero, da vidimo, če je to pravo. Celo hišico smo najeli, je na razpolago. Evo nas. Prva soba, druga in tako dalje. Vozimo po cestah in Avstralci imajo take znake za nevarnost in to je nevarnost pred kenguruji. Tak znak je. Isto take znake imajo tudi za koale. Olsenov Kozorogove jame, ker so lih na Kozorogovem povratniku smo zdaj skoraj točno. To je vertikalni presek, spodaj je pa horizontalni. To, če bo Bog dal, si bomo to ogledali. Breda je pa našla čas, da se malo še pogunca, predno kupimo kartice na recepciji. Med eukaliptusi se lepo guga, v sredini skoraj Avstralije. No, že bližamo. Mimo tupli drevesa. Vse ne boš noter mogel. Ti si jo žela, Breda? Ja. A si? Bomo predali slike. Dobar je. Kaj je plastičen?
Evo, ne moreš verjeti. Tlele, je pa res dobro. Pa tele korenine teh dreves. Daj kam noto jamo grejo. Iz vzhodnega dela, vhodnega dela, zdaj pa smo ulovili grupo v teh prvih rovih. Aha. No, viš, pa malo drugačno. Treba je po svetu, da vidi človek malo te stvari. Uma, tle tekla ena reka podzemna, ja? Korenine v jami, a? Ni kresto. In to žive korenine. No, zdaj gremo tle po hodniku odmevo. Ta kozek prihod, kjer je reka drla, v pradavnini je reka drla tle noter. Si predstavljaš, kaj je tle delalo? Rastno, imaš pa po sredini razpoko. Pa res? A dola, kot da bi kdo centriral. A crack? Yep, that's how this... Lepo, ne? Okay! Like a dead chook hanging on a butcher's hook. We are strongly considering changing the name. And on your way up these stairs... ...sitting behind the palm trees. Tropski zahod. Yeah, yeah. Imajo malo, pa se potrudijo. Ja, so predne so. Okay, now if you'd all like to take a seat, we spend about 10 minutes in here, so may as well get comfortable. Now, this is where we have all of our weddings. You need to picture it with the carpet coming down the aisle right up to the stage, so the bride doesn't actually walk over any back room. We've got candelabra. Evo, moderna glasba v jami. To bomo prodali postojnskim delavcem, turističnim. Sicer jaz tako opustošene jame še nisem videla, ne? Aj, zanimiva. Ostanje viška jama, tisto morata peta pogledati. Za zimski solstici pada tukaj snop svetlove. Korenina iz žive skale prihaja. Borba drevesa za obstoj. Moje tudi en poskus zavesic. Tokrat. No, tukaj je pa ta oljsan. Prišel noter v to jamo, skozi to podrtijo. Ja, zdaj imamo pa sprehod se svečami, z lučkami. Kakšne efekte nam delajo vse. Tako kot prvi raziskovalci gremo zdaj. En ozek, ozek prehod je tlele. Bo šlo? Se je kdo zagozdil? Ko smo prišli pa ven iz jame, so nas čakali pa taki okameneli kuščari. Prav kot resničenje, neverjetno. A lepše so te rožice. Prav lepe so. Kakšne prašnike imajo noter, imajo videne. Direktno smo dobili tele živalce na hranjenju. Ega, kako nas opazuje, da bo zbežil. Kaj ima skritega? Ima skritega mladička? Mladiča ima noti.
pa še lep po dolgu. Jaz pa nisem tako lepa dobila. Ja pa ne vem, če bi zbrisala. Velika, za 4 pesti. Danes potujemo proti Jacksonu, McKayu, lepa pokrajina ob poti. Lep motiv ob avtocesti. Kravice se pasejo, mu. Pa smo že v McKayu, lep turistični center, informacijski. Na teh točkah vedno dobimo prve informacije in potem gremo dalje. Kadar takole cveteje, pa pomeni, da je najbolj huda zima v teh krajih. Vsi ti hoteli in vse hiše in vse, kjer smo bili, je narejeno pri njih na ta način. Kakor tlele dovolj dobro vidimo. Tak, par takih lajštic. Spodej, praviloma so odprte spodej, no ta je zidana. Spoštuje te izolacijske zadeve. Vidimo vezi, noter šraufe, ki špone vse te zadeve, malo pločevince, malo vijakov, noter notranji prostori, to je to. In potem začnejo gor dajati take plošče in so stene, rabiti smrešco, pofarbati, pogipsati, ploščice nalepiti. Prispeli smo v naš hotel, ki želi oziroma ki je čisto v botaničnem vrtu. Evo, dol ob tem palminem gaju so pa apartmajčki. Epifiti, cela zbirka epifitov pred recepcijo. Da so prav in štor za te namene dali. Ta pa ni epifit, tale ženska tle. Jaz sem pa počivalec. Turist počivalec. V udobju in razkošju tega čudovitega palmskega zelenja. Lepa cesta skozi Palmingaj. Imamo ogrevane bazenčke, če nam bo v morju prehladno. Od te točke naprej morajo pa gostje hotela imeti mir. To je 100 metrov pred plažo in v tem naselju Kučic. O, zdaj pa v avto in do sobe. Evo, pa smo prispeli. Škari, zdaj gremo na plažo. Če mi dajo avto od kurca, da ne more niti v hoteli z njima, ne se bo že v morju. Ni enega posnetka ne naredim z avta, da ne bi bilo kakšnega kurca tle zraven. Ja, si res pokvaljen. Dobič. A, zdaj da vidim, kaj sem. Tič. A, plaža, naša plažica zraven prebivališča. Apartmajčki v oddajo bazen in vse to ob lepi plaži, ob tihem oceanu. Zadaj koralno morje, južno koralno morje, otoki, da pa res uživali. In se šli kopati malo. Kaj je ta lovi, me prav zanima. Obala nas čaka. Mi gremo zdaj pa v nahranjenje. Zlatoglavi Martinček, evo. To je varianta B, to je Sandro najdoslej. Cek, pa se skriv notri. In to se dogaja, Martinčki, naši razgovori, plaža, na plaži je pa ta kokosova palma. Te
te kokosove orehe, imajo dresirane opice, ki jih pobirajo. Živimo, ne? Ja? Ja. Pa ti všeč v teh apartmajih, ki živimo? Zelo, se počutim kot milijonarka. Pa ni morje predaleč, ker je 20 metrov daleč, 30. To je pa že bolj bogata četrt. Vidi se že kakšen kost cigla, garaže imajo, lepe dovozne potke, zbetonirane, z rečnim prodom. In posod urejena travca in posod zalivanje. Kar lepa, solidna hiša, za fantastično lokacijo. Druge so pa še na prode, če koga zanima. $200,000 pa je. Lep pogled na obalo, na Black Beach, po tistih črnih skalah in v tem gozdu palmovem je naš hotel. Nad temi vilami pa kroži ta možakar. Že cela ura se je dvignil z tega grebena. Že cela ura in lovi veter in spet nazaj. To je užitek, vidiš, to, Jadran je. Kar fino vetrovno je tle, ob tihem oceanu. Prav primerno za te vrste aktivnosti. Kaj so zdaj spustil na plažo, ker smo prej po njej hodili. Evo, zdaj gre v senco. Več kot ena ura je jadral na tem grebenu. In zdaj se dol odpravo, ker sem jaz prišel gor. Prk. Se strijo za odpravo. No, pa pristaja, evo ga. Pristal, moraš spraviti dol jadra in je končana pesem. Kako bo zdaj to naredil, da mu ne porušil, da ga ne odnese. Aha, evo ga, štek, končano. To je naša obala v zadnjem sončku. Ura je 5 minut do 5. Dan se že daljša in proti tropom gremo. Evo, kako tanek sloj zemlje. Sam po vrhu naložijo kupljeno travo in potem naprej je peščenjak. Sam peščenjak. In če dobro zalivaš, je to v redu. V daljavi kurijo polja sladkornega trsa pred pobiranjem. Pa tam tudi sonce pa se niža. Sonce zahaja nad Queenslandom, kraljičino deželo in nad otočjem Whitsunday Island. In tudi to je področje Whitsunday Coast. Se pravi Binkošna nedelja. Otoči Binkošne nedelje. Pa še na drugo stran. Lepa držela. Tukaj sem pa eni hiši, ki se otroci igrajo. Pa uživajo v zadnjih sončnih žarkih.
je malo, pa bo sonce zašlo. Vsak dan ga lahko gledamo, ker je tako jasno. So meseci z najmanj padavin. Queensland je del Avstralije in Commonwealtha, kraljestva, kjer sonce nikoli ne zaide. Vedno so imeli en del sveta, kjer je še sonce sijalo. Evo, lik zdaj bo skočilo za ta hrib. In noc se spusti. Evo, vsi smo prišli ven na slikanje. Smo v Early Beachu, v nedeljo. In gledamo otoke, kaj se to že zvene, Binkošno otočje, ki jih je odkril kapetan Cook na Binkošno nedeljo. V tem lepem kraju bomo preživeli verjetno 2 dni in bomo hodili gledati kite. Na otočje gremo z belim peskom in tako dalje. Smo v našem hotelu pripravljeni za razparkiranje. Tukaj je recepcija in skozi recepcijo se vidi morje. Evo da je res. In sob tudi. Lep kraj, božanski. Smo že v naslednjem mestecu in bomo šli na otok Hamilton, da si zapolnimo dan do jutrišnjega glavnega izleta. Dobro je vseka tlele. No, to je pa njihov satelit, avtobus med otoki. S tem se bomo potegnili do tam. Tik, tak. Drugače pa že cel ta zaliv lep, zanimiv, kot bi rekla Breda. A, tukaj je naše mesto, Early Beach in Binkošno otočje. Mi smo se šli tlele, te luke. Gremo do otoka Hamilton. Jutri gremo na tega. Koralno otočje je pa še bolj ven. Napravi katamaran. To bo šlo ko šilur. Dobro, dobro, si mi olepšal film. Sandro in Dunja, sta v prvi vrsti. Mi smo pa v loži. In imamo pogled na ta zaliv, kot iz dnevne sobe. Fantasi.
kar hitro gre ta katamaran, pa tudi glasen je. Sami otočki so tle. To je potopljeni del celine. To še ni koralni greben. Prva postaja. Now, if you haven't traveled on the vessel before, we do ask you to take a few minutes of your time just to familiarize yourself with the safety pamphlets located in various positions on both upper and lower decks. These pamphlets do point out the location and type of all our safety equipment, including life jackets, life rafts and life rings. In the very unlikely event of an emergency, crew members will ensure that you have your jacket correctly fitted before escorting you through to our muster stations. Apart from that, točki imajo tudi po 3-4 prebivalce. Pa tako je sosedni. Evo, zdaj je povezan s celino, se zna zgoditi pa tudi deni. Od toček do točka. Prišli smo v Hampton, samo ta se botiček zakvari. Srečno smo prispeli. V kaj?
se pogovarjamo za krožno vožnjo z električnimi vozički po otoku. Kam se zapičil? No tu zemljo. Bum. Tihožitje. O, kdo pa pod tem klobučkom prihaja? O, to pa poznamo, Parižanka. Uživancija. Smo prispeli na vrh hriba. Uživancija višjega razreda. Evo, kaj si ljudje prvoščejo. Bazenčke pred hišo z razgledom na koralno morje. Se slamo krita hiša. In tukaj bazen v hiši in košček pred hišo. Zdaj se pa primte, ker bom pokazal cel razgled. Malo časa bo trajalo, ker bo je v kotu 360 stopinj. Zdaj, točno proti jugu smo zdaj. Proti Antarktiki gledamo. Lep zaliv, lepa bela peščena plaža. Sredi plaže je bil še en otoček. Potem je ta del obale. Tista jahta, ki sem je prej posnel, je že šla do tja. Zdaj gremo pa proti južnim krajem. Lepa naselja, vse do vrha tega hriba. One tree se imenuje. Eno drevo, ki ga vam kasneje pokazal. Zdaj pogled točno proti jugu. Oziroma že malo proti jugu zahodu. Ura je ena, dve popovdne. Čudovito je to božično otočje, oziroma adventno. Binkošna nedelja, ki je 50. dan po velikonočni nedelji, potem je dobilo ime. To je kapetan Cook odkril leta 1752. No, tukaj smo pa nad to povezavo otočja po cesti, po kateri smo gor prišli. Od pristanišča. Sandro je prekolovratil na vrh in zdaj slika. Da mu ne bo zmanjkalo. Moja Ljuba je prišla, kako je? Odlično. Je? No in to je vse slikano od tegale One Tree-a. To je tisto drevo. Preizkušeno in upognjeno v viharjih. Skor čist horizontalno ima veje na vrhu hriba. Bogo. Bogo drevčke. Odhaja proti Sidneju. Mi tudi bomo šli pol proti Early Beachu. Znak Kopra, stari znak Kopra, vidiš, kje so ga skopirali. Sonca, mi smo Porta del Sol. Skopirani od Porta. Porta del Sol. Gor pa je navrano. Kaj se pogovarja z mano? Ne. Ja. Mue. Večinoma se vozijo s temi vozički na vrh tega hriba, ma mi smo bili, smo imeli korajo in smo prišli peš. Pa še Sandrata smo zvlekli. Ja, in Sandro je rekel, ni lepšega kot hoja v hribe. In zdaj se je informiral, kje nas bo pelil domov. Evo, le kako je prijazen, če hoče biti. Bom naredil, bo šel do te sreče.
koga? To je senca. Jaz bom lepo po palmini senci počakal, da prijete vi nazaj. In bo meditiral, med tem času bo pa opica... Ja, seveda, veš kaj, pustiti umo vrečo od cementa tlele in tako znam.